Ko ti rečejo, da je nekaj nemogoče, jim lahko verjameš in odnehaš. Lahko pa verjameš vase in ustrajaš. Se pripraviš na izziv, sodeluješ le z najboljšimi in plezaš vsak dan, dan za dnem, dokler ne prideš na vrh pripravljen, da ti znova povedo, kaj je... Nemogoče? Ne, mogoče. Pripravi se na najboljše. Allianz. Vodilna svetovna zavarovalna znamka.